Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in zadnjič me je moja hčerka vprašala: Mami, a si ti že od nekdaj tako duhovna? Ok, Zanenka, no daj pa zanimiva. V glavnem, nimam občutka, da sem tako duhovna, ampak sem ji povedala svojo zgodbo, kako sem prišla do tega, da je treba nekaj drugače narediti. V glavnem, jaz sem tehnični človek. Predvsem tehnično, lejte, že tehnično šolo imam narejeno in res na stvari gledam pač tehnično. Verjamem v to, da vsaka stvar je v življenju prav in da vsaka stvar se zgodi z nekim namenom in dejstvo je, da ko sem pred 28 leti pristala pri podjetju Neolife, seveda sem gledala strani tudi zaslužka. No ne, predvsem strani zaslužka. Kako pač prodati? In to je bil v bistvu takrat moj edini motiv, zakaj sem se določene stvari naučila o vitaminih, zato ker dejstvo je, da če jaz ne razumem, zakaj je kakšna zadeva, kako naj prodam, druga zadeva pa, če ljudje ne razumejo, zakaj je kakšna zadeva, zakaj bi nekaj kupval, če ne razumejo, zakaj bi rabil. No, v glavnem. Ja, tako se je začela moja pot z vitamini. Pač. Preizkusila sem potem seveda na sebi in sem videla, da stvari delujejo. No, in v tistem času, bila sem vodja skupine, je prišla v mojo skupino ena gospa, mislim, da je bila Branka. Pozabila sem, v glavnem. Dala mi je knjigo, posodila mi je knjigo Življenje je tvoje. In joj, vam povem, da mi je še danes žal, zato ker takrat sem eno stvar rekla, ki jo danes nikdar ne bi rekla. In sicer, rekla sem, ko sem brala knjigo Življenje je tvoje, pa sploh ne vem, zakaj nekaj Louis Hay notri opisuje o tem, kako je ona zdravila pač istospolno usmerjene, obolele za AIDS-om. No in ta gospa, ki mi pa dala to knjigo, posodila knjigo, je bila pa, vem, da je razlagala, da ima veliko gejevskih prijateljev in kar je bilo pa najbolj zanimivo, je bilo pa to, da je jasno kazala interes do ene druge ženske, ki je bila pa sicer poročena. No, veste, ko opazuješ, kam grejo stvari in kdo koga, ne vem, rad pogleda, pač tukaj sem opazila to pač tudi isto spolno usmerjenost je bilo to. Z te strani gospe, ki je bila poročena, ni bilo nobene simpatije, ampak medtem ko ta gospa, no jaz sem ji rekla, a veš, zakaj imaš ti same take grejevske prijatelje? Sigurno si bila v prejšnjem življenju peder. Tega danes ne bi nikdar več rekla in mi je žal za to. Zato, ker verjamemo to, da smo se vsi že neštetokrat rodili in smo vsi že odigrali vse vloge, kar jih je možno. Ja, in tisti, kar duša se izbere pač spol, zaradi tega, da lažje naredi korak v svojem življenju. Da če se mogoče ni v enem življenju zmogla postaviti za sebe, se je izbrala v bistvu ljudje, ki so isto spolni usmerjeni in da živijo svojo resnico, pomeni, da morajo imeti veliko več, tukaj ne mi zamerite, ampak rekla bom tako, kot mislim, pač jajc, da pove, kdo je. Se pravi, morajo stati za tem, ne glede na to, kdo ga obsoja. No in v glavnem, zdaj pa zakaj vam o tem govorim? Ker to je bila moja pot razvoja. Moja pot razvoja od tega, da sem obsojala, do tega, da sem bila preračunljiva, seveda sem odreagirala vsakič, ko sem začutila neko manipulacijo in tisti, ki me poznate dalj časa. Ja, mislim, da sem bila dober mentor, ampak. No, potem, ko sem pa ostala doma z mojimi hčerkami, pač tri nosečnosti in stvari so se malo spremenile in sem pač bila 5 let doma. In v tistih petih letih sem brala knjige in delala na osebni rasti. Še prej se mi zrušil posel, prav istko, kot bi strmoglavila. In v glavnem sem začela iskati ne, kdo je kriv, ampak kaj sem jaz delala na robe. No in to je bila v bistvu taka moja prva stopnička. Ko sem šla na Jyotiš,
Zdaj vem, da sem bila takrat v Sadisatiju, se pravi 7-letno obdobje, ko te pošteno voda zalije, prelije, zasuka okrog, potopi in te prečisti. No in to se je meni zgodilo v tistih 5, 7 letih, kar sem, ja, ko je bilo moje obdobje čiščenja. Takrat sem bila stara okrog 35 let in po tem času seveda sem imela drugačno glavo, ker me je življenje fajn prerukalo. In normalno, ko sem prišla nazaj v mrežni marketing s temi novimi idejami, nihče ni ploskal, nihče ni bil navdušen nad mojimi energijami, kako vse pošleš v vesolje in lahko dobiš vse nazaj in da verjameš in tako naprej. Ne? Oni so pač delali na strahu, na tem, da moraš delati, da ne izgubiš. Jaz sem pa delala na tem na užitku, da delaš zato, ker uživaš, ker delaš zato, da pomagaš ljudem. In logično so, a veste, potem, ko ti narediš neke korake v življenju, se zgodi, da nastane prepad med določenimi ljudmi, ki grejo v eno smer, pa med tabo, ki greš v drugo smer. In normalno, da se potem poti ločijo in ni nič narobe, če se. Zato, ker če zdaj, če ste vi v tem obdobju Sadisatija, da vas življenje pošteno preruka in potopi in okrog obrne, se pravi, če greste čez brzice življenja, veste, da imate mogoče započistiti kakšen strah. Strah, kaj pa če? Ja, in kaj če? Vse gre naprej. Gre se za to, a boste vi naredili šolo življenja ali ne. Tako kot je zadnjič en gospod rekel, ko se duša odloči za napredek, ji ni mar, v kašnem stanju je telo. Prav ji ni mar. A ste celi v bulah, a ste se zredili, ali ste zboleli za rakom, duši ni mar. Duša želi narediti premik naprej. In ja, včasih so stvari boleče, sploh takrat, ko se oklepamo svojega preteklega življenja. No in seveda, ko sem začela pač delati na sebi, sem začela najprej uporabljati pozitivne trditve. Se pravi, želela sem imeti lepo telo, sem se postavila pred ogledalo in sem si govorila, suha si. Ali pa recimo, imela sem velike težave z denarjem in sem si govorila, zmeraj imam dovolj denarja. Ampak dejstvo je pa bilo, da ga mi je vsak mesec zmanjkalo. V osnovi sem imela vsak dan, vsak mesec premalo denarja. In sem prišla do zaključka, da je tukaj noter pač nekaj ne gre skupaj, tako kot me moje punce hecajo. Nekaj pač ne gre skupaj, nekaj striže. No, jaz sem prišla potem, ko sem opazovala dalj časa svoje življenje, do zaključka, da jaz lahko začnem posel in ga svojo voljo premaknem naprej in delam. In sem tako kot na elastiki, ampak vedno znova me potegne nazaj. In sem vedno znova na začetku. In ko sem opazovala mogoče 15 let tega svojega življenja, veste, kot zunanji opazovalec si rečeš, pa z mano je nekaj res narobe. In dejansko sem si predstavljala tako kot, veste, če bi kje kakšen, ki bi koga okrog prinesel, sem bila to jaz. In so mi bili ljudje, na kateri so mi še danes dolžni, tisti, ki vejo, dobro vejo, kdo je to. In so bili ljudje, ki so pobrali znanje, pobrali informacije, pobrali marsikaj in enostavno brez slabe vesti samo pobrali in odšli. Sem prišla do zaključka, da jaz nad svojo glavo nosim napis, če je kje kakšen, ki bi koga rad, zdaj pa dajte pi, nategnu, sem jaz ta. Ker sem same take privlačila v svoje življenje. No in sem prišla do zaključka, da v bistvu je treba, da imam neke motivce v sebi noter, ki povzročajo, da privlačim take ljudi. To se ravno tako dogaja damam, pa nam reka, da tukaj moški si ste izuzeti, ampak recimo ne bolj tak nazoren primer je, ženska, ki se loči od alkoholika, ki jo je pretepal, se ponovno poroči in koga najde? Alkoholika. Kako je to možno, da točno tisto najde, kar ne želi najdeti? In zanimivo je, da ona je verjetno odraščala
ob očetu alkoholiku. Se pravi, nosi ta zapis nad glavo, če je kje kakšen pjanc, jaz sem ta, ki ga iščem. No in seveda potem sem naprej raziskovala, kako počistiti podzavestna prepričanja in sem prebrala vse živo, kar je možno in po večin piše, da pusti preteklost tam, kjer je, ne ukvarjaj se z njo, zamisel se, kaj boš ti imel v bodočnosti, naredi si vision board, se pravi si nalepiš, kaj ti želiš in boš točno to imel. Ampak, jaz sem potem šla naprej. Ne samo, da sem si nalepila na recimo na notranjo strano marce v kopalnici, kaj želim, ampak sem si posnela vse to, kaj želim. In sem si posnela na diktafon in sem posnela pozitivne trditve, kaj jaz želim. Recimo, živim svoje srečno življenje. Dejansko sem napisala tukaj noter, kaj sem posnela. Vam povem, kaj sem posnela, vam preberem, kaj sem posnela. Čakajte, samo da najdem. To je na koncu zelenega poglavja in sicer pri dekodiranju. Izbiram pozitivne misli. Skozi mene teče svetloba, ki sije iz mene. Zaupam, da so moji otroci povsod popolnoma varni. Vedno so v Božjem varstvu. V moji duši je mir. Pozitivna energija se dotakne vsakega, ki stopi v stik z menoj. Moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri in oplemeniti duha in srca ljudi. Zato prejemam čudovito Božje nadomestilo. In tako naprej. In sem to lepo poslušala 5 minut pred spanjem in zjutraj, ko sem se prebujala. No in seveda, ker pa nisem počistila motivcev, ki so motali moje zaznave, dejansko, ja, res, da moje delo je blagoslavljalo, ampak še vedno sem privlačila ljudi, ki so me izkoristili, dokler nisem prišla do zdravilnega kodeksa. No in tam se je pa začelo potem to očiščenje podzavestnih programov in nam reka, da mi ni pomagal. Lejte, nekje v 3 mesecih ena težava je odšla, tako da ja, deluje, ampak počas. In naslednja stvar je mene zanimala, če je zdravilni kodeks tako, kot, a veste, da bi delala na roke ogenj, pa pihala tako. Če v 3 mesecih za eno težavo počistiš, obstaja hitrejša varianta, da je tako, kot bi pritisnu na vžigalnik in nastane ogenj. No in ko sem raziskovala za sebe, sem prišla do zdravilne molitve dekodiranja in dejansko ta zdravilna molitev dekodiranja je tako močna, ker dejstvo je, da pomaga pri tem, da z eno molitvijo dobesedno počistimo eno težavo. No in zdaj sem šla še naprej od tukaj, ker sem prebrala, da spolni partnerji se zakodirajo, pa se, to ste itak slišali, se zakodirajo oziroma pustijo v maternici energijske lovke, ki notri v maternici ostanejo naslednjih 7 let. In zdaj pa mene zanima, nimam še točnega odgovora, ampak škodovat pa ne more. Če molim zdravilno molitev dekodiranja in da čistim recimo 30 dni energijske niti mojih spolnih partnerjev, ali se počistijo? No, na ta vprašanje vam bom odgovorila, ko bom pač to dala skozi. Ampak dejstvo pa je, če, pogledajte, kaj je zanimivo, vi lahko niste v ljubezenskem, v intimnem odnosu z nekom, dejansko, da bi te niti se počistile, bi mogli imeti 7 let popolnega celibata. V nasprotnem primeru, ko imate tukaj recimo, da ste 3 leta samski, po 3 letih najdete novega partnerja, dejansko te energijske niti notri v maternici uživijo in napajajo z energijo tudi bivšega partnerja in še bivšega. In zdaj pomislite, če ste jih imeli, ne vem, 10, 15, 20, koliko spolnih partnerjev vas izčrpava. Tako da, seveda, zdaj moje vprašanje, kako se to ščisti, bom najdla sigurno odgovor, zaradi tega, ker jaz nisem imela veliko partnerjev, ampak še to, kar sem imela,
ne bi nikogar, nikogar več napajala z mojo energijo. Tako da v glavnem, to je za tisto, česar se, v katerem procesu sem zdaj jaz in vem, da bom najdla odgovor in kakor hitro ga najdem, vam ga posredujem. Tako da, mogoče bom šla še na kakšen tečaj teh svetih gibov, videla sem, zdaj, knjige sem si kupila, seveda, kako si žameš to energijo ven preko, nimam še pojma, kako se to naredi, ampak vam bom povedala, ko pridem do tega. Zdaj ta trenutek molim zdravilno molitev dekodiranja, da se ščistijo energijske niti v vseh smerih časa in prostora z vsakim partnerjem posebej. Tako da, jaz vem, da bom to ščistila, tako ali drugač, v glavnem, itak pa, drugače bom pa poiskala mehen pomoči, vam povem. Ampak v glavnem, dejstvo je, da dokler ne počistimo vzorcev, ki nas zadržujejo nazaj, se ne moramo dvigati gor. Zdaj, če si predstavljate sebe kot drevo, ne, ta del lahko zasije proti Božjemu, ko imamo uravnotežen ta del, se pravi solarni pleksus, samovrednost, ljubezen do sebe in do drugih in ko imamo počiščenja temeljna prepričanja, da nisem dovolj dobra, da si ne zaslužim, da sem premalo in da mi ne pripada obilje denarja, sreče in vsega dobrega, tok časa, lejte, se ne more vzpostaviti ta kanal z Bogom. In zato, seveda, propagiram, delajte na sebi, meditirajte, pozitivno razmišljajte, uporabljajte, karkoli vam veča vašo energijo, ne bo to dobro za vas. Ni pomembno, lejte, kaj vedno se pri vsaki zadevi vprašajte, a je to dobro za mene. In ko se, recimo, vzamete v roke karte in dovolite z mišičnim testom, a so te karte prehodu na novo dobo dobre za mene, zame so, ampak vi preverite za sebe. No in dajmo zdaj le tri sporočila, da vidimo, kakšno sporočilo. Spet je oddih prišel ven. Oddih. Brez slabe vesti si vzamem čas samo za sebe, zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim. Dovoljujem se, da se povezujem s kristali. Moja zavest se širi in dviga na višji nivo. Tisti kristal, ki me potegne, ki me nagovori. Recimo, kot vidite, jaz nosim moder kristal, to je lapis. Lapis pomaga pri izražanju in nosim rozni kristal, to je roževec. Roževec deluje na zaščito osebne aure. Seveda, vsakič, ko grem pod tuš, se to pač čisti, ker se kristali morajo čistiti pod tekočo vodo. In predvsem, dovoljujem, da me napolnjuje nova energija. No, pojmo naprej. In naslednje sporočilo je modrost. Moje srce je čisto in zato lahko sprejemam večno modrost. Ta karta je povezana s salamonsko modrostjo in kot poznate verjetno zgodbo kralja Salamona, ko je prišel na prestol, mu je Bog rekel, Salamon, lahko prosiš za karkoli in boš dobil. In Salamon je prosil za eno samo stvar in to je modrost. In dejstvo je, da ko imamo modrost, imamo vse. Imamo obilje na vseh ravneh, zato ker takrat se pravilno odločamo modrost. To je Božja začimba. Absolutno Božja začimba in želim vam, da čim več te Božje začimbe sprejmete v sebe, ker potem je življenje lažje. Tako da, moje srce je čisto in zato lahko sprejema večno modrost. Zanimivo, še počitek. Brez slabe vesti si lahko vzamem čas samo za sebe, da se moje celice napolnijo z novo energijo. No ja, je pa že tako prav, da si vzamemo čas za sebe, pa za kakšno dobro informacijo in potem je svet lepši in boljši. Imejte se radi.